Lep pozdrav, ambasadorka, lep pozdrav, ambasador. Dobrodošla v novo Migi Migi sezono, kjer lahko tudi ti postaneš najbolj cool ambasador akcije Migi Migi. Kaj je naše poslanstvo? Da imamo radi life, da uživamo, da športamo, da počivamo in to pozitivo dajemo tudi naprej med druge. Svoje poslanstvo lahko pa zdaj pomagaš z nami graditi. Kako to narediš? Pa si poglejva. Če reč športaš, hodeš v hribe, plezaš, kolesareš, kuhaš kaj dobrega ali pa delaš sam jogo, dej se pohvali. Objavi to na Instagramu ali pa na Facebooku in dodaj zraven hashtag ambasador miganja. Če objaviš hashtag ambasador miganja, lahko dobiš nagrado. Pazi to, če objaviš več hashtagov, lahko dobiš več nagrad. Lej kapica, brisača, tale bidonči, roza majica za zmagovalca. Ampak največja nagrada je pa to, da si zdrav in da si dobre volje. Tako da ne bit lev, bot lev, nared rev in razširimo pozitivo vse posotno okol, da celo Slovenijo aktivira, da zmiga z nami. Tako da to je to, dragi ambasador, ambasadorka, dobrodošel v Migi Migi družino in imejmo se super film. One.